Zdravo vsem skupaj, vsem zbranim, zlasti seveda tistim pred malimi ekrani. Res da je malce nenavadno igrati v skoraj da prazni dvorani Gustaf, pa vendarle upamo v tem primeru še toliko bolj, da vas je tam zunaj toliko več. Mi smo Cloud Velvet, lepo je biti tukaj. Skladba, ki smo jo zaigrali za začetek, nosi naslov The Walk, s katero smo vas popeljali med zvezde. Sedaj pa bo čas, da odstiramo plasti z roko v roki z naravo Layers.
Eto, super. Malo se pogrešajo aplauzi, to je tisti, ne? Žmoht. Super, super. Zelo smo hvaležni. Hvala lepa. Torej, potujemo proti tretji skladbi. Tale je odraz dogajanja v minulem letu in pol. Kot vemo, so med mnogimi nastale razdalje. Nekateri se še zmeraj gledajo oddaleč. Marsikdo bi si želel, da bi nekatere stvari šle v pozabo, zlasti ta slabe. Skladba nosi naslov Pozaba oziroma Oblivion. Tako. Na tem odru, kot vidite, nismo trije člani, bolj ali manj je en zelo pomemben član četrti, ki je bolj ali manj gonilo te zasedbe. Zelo pomembna je kemija z njim, tako kot je to med ljudmi. Ne glede na to, da je to stroj, je še kako ključnega pomena. Zanimivo, se ne vidi od zunaj, kako je še svetlo, ne? Še kar zgodaj, nenavadno. Count.
Hvala. Tako, zdaj pa je čas za eno skladbo v slovenskem jeziku. Tale bo edina in zadnja, torej prva in zadnja v tem večeru. V družbo vabimo kraljico san oziroma vse sanjače po naravi. Koliko kraljic je med nami? Tam vidim dve, ne? A sta dve? Oziroma tri z mano vred. Super, hvala vama. Zdaj pa bomo šli nazaj v nebo
in sicer k igri svetlobe in teme, k igri sonca in dežja. V teh dneh, oziroma ta pred, v teh dneh nismo zasledili mavrice, ne? Morda pa bo kmalu ali na hladno fronto. Torej, ak en ciel, če morda kdo zna kaj francoščine, mavrica. Thank you.
Hvala. A se je čutila kaj Maurica? Je padalo kaj na koga? Kaj lepe barve, no. Ne. Zdaj pa bo čas za eno priredbo. Pred parimi leti so britanski goth rockeri The Cure obeležili 40 let glasbenega udejstvovanja. In nekako se je nam zdelo fino, če bi poklonili eno njim, ker smo pač veliki oboževalci. Izbrali smo eno ljubezensko. Morda vam bo znana. Fan tukaj od The Cure-ov. Ja, ok, super, da si že več. Zdaj pa je ponovno čas za eno avtorsko.
nosi naslov Palm to Palm, torej dlan ob dlan. Govori pa o tem, da se različni ljudje sporazumevamo na različne načine, med drugim tudi z dotikom dlan ob dlan oziroma palm to palm. Je še za eno preobleko. Potem tokrat ponovno potujemo na otok k britanskemu synthpop duetu Pet Shop Boys. Malce manj znano smo se zbrali.
ampak zato nič manj lepo. Naslov skladbe je Rent. Tako in smo pripeljali naš večer do konca. Preden odigramo našo zadnjo skladbo, bi se v imenu Cloud Velveta radi zahvalili, da smo uspeli nastopati tukaj v dvorani Gustaf. Hvala tudi pekarni Magdalenske mreže. Hvala vsem, ki še nas spremljate tam zunaj pred ekrani. Hvala vsem zbranim tukaj v dvorani Gustaf. Fino je bilo. Super, se še vrnemo zagotovo, tako prijetno domače je. Dobro, tisti, ki nas še ne poznate, marsikdo se je mogoče prvič priklopil, sedaj na kaj našega, poiščite nas na spletu, smo na vseh stranih, med drugim. Aha, ja, torej, če bi kdo želel, če vam je bilo slišano všeč, ena skladba še je,
5 skladb smo oziroma bomo odigrali v tem večeru, ki se pojavijo na našem prvem EP-ju, ki šel je pred nekaj meseci, Tidal Time. Kdor želi, če še kdo morda kak old school, lahko sporoči, pošlje sporočilo, zasebno bomo poslali na dom. Ja. Torej, v zadnjo skladbo pa smo skrili zelo eminentnega gosta iz daljne Jamajke, to je 85-letni gospod Lee Scratch Perry. Ljubitelji daba in regeja ste morda že slišali zanj. V veliko čast nam je, da je v letošnjem letu privolil v sodelovanje. To so pač prednosti teh časov, korona krize, ni vse slabo. Torej, slišali ga bomo med nami tudi. Sedaj pa vas vabimo na galaktično avtocesto. Hvala. Microphone. Drive. Microphone.
DJ Al Capone. And I am Mickey Mouse. From the house of the rising sun. From the house of the rising gun. Army of chariots fly, rushing through space with the galaxy for the human race. And their blazing sun, these red berries, rising sun. Army of chariots, rising bomb, rushing through space, star galaxy for the human race. Walking through fire, sunshine, standing on a spire, moonshine. Sunlight, swimming across the sky, velvet clouds, Egyptian, Egyptian, Egyptian pyramid, microphone, music galaxy. Egyptian pyramid, Egyptian fife, Egyptian wife, mother born again. Egyptian wife, I am gone again. Hvala. The end. Konec.